Pozdravljeni. V spolni čakri se zrcali naša lastna vrednost. Koliko lepih stvari si dovolimo v življenju, privoščimo in kako trdi smo do sebe. Kakšno življenje si ustvarimo in koliko ustvarjalne ali pa destruktivne energije lahko čutimo. Vaja, ki vam jo bom danes predstavila, pomaga pri težavah, vezanih na celoten spodnji del trebuha, rodila in obtolčila. Na izvajanje vaje je dobro, da se malce pripravimo. Ustvarimo si prijeten prostor, udoben, kjer se lahko udobno ugnestimo. Nato se v mislih osredotočimo na spodnji del trebuha in čutimo ta prostor. Ženske lahko začutimo svojo maternico. Nato si ustvarimo toplo, zlato, diamantno kroglo in jo postavimo v ta prostor. Čutimo njeno toplino in svetlobo. Nato se njena vsebina toplo razvije po prostoru. Zaobjame čisto vsak kotiček naše medenice. Zmehča vse krče, brazgotine in zaceli rane. Ko smo pripravljeni, lahko odpremo oči.